Živjo in lep pozdrav, Manca Razboršek je moje ime in sem avtorica knjige Angelski svetilniki, life coach in pa transformacijska mentorica ženskam, ki želijo aktivirati svojo žensko esenco, uživati v življenju in navdihovati druge. Danes gremo kar takoj k kartam, kajti na koncu nas čaka eno angelsko vprašanje, ki ga je poslala ena od žensk, ki gleda te navdihe. Namreč v prejšnjem tednu sem vas povabila, da mi pišete svoje vprašanja za angele in moram reči, da ste bile kar pridne, tako da sem veliko razmišljala o vaših vprašanjih in eno je posebej izstopalo in na njega odgovorim na koncu. Zdaj pa poglejmo, kaj nam angeli sporočajo za ta teden. Prva karta je petica ognja. Petica ognja. Petica ognja govori o tem, kje se energije prekrivajo. Namreč, kadarkoli imamo želje, kadarkoli imamo mi naše namere, naše cilje, karkoli tazga, kar želimo narediti in vključuje tudi druge ljudi, vključuje situacije, vključuje druge energije, ni nujno, da so vse energije vedno usklajene. Kar pomeni, da je lahko moja želja v nasprotju z energijami nekoga drugega. In tam se energije krešejo. Tako da biti pozorni na to, oziroma ne bom rekla pozorni, no, ampak upoštevati dejstvo, da so včasih kakšni interesi v nasprotju, da energije niso vedno usklajene in da zato prihaja tudi do nasprotujočih si ciljev ali pa mnenj. In ko to upoštevamo, da ima vsak svojo realnost, takrat je veliko lažje kakšno stvar tudi spustiti. Naslednja karta je osmica zemlje. Osmica zemlje je nekako povezana s temi energijami v smislu, da je treba res stvari poznati, da je treba imeti tudi dovolj informacij na voljo, da je učenje del vsega tega. Se pravi, da je spoznavanje svoje lastne realnosti in pa realnosti nekoga drugega tudi del tega učenja in da je potrebno to upoštevati tudi čist v praktičnem smislu v vsakdanjem življenju. In pa še tretja karta. Luna in nadangel Haniel, ki lepo dopolni obe prejšnji karti. Namreč Haniel vedno prinaša sporočilo iz ozadja, se pravi, da tisto, kar ni na prvi pogled vidno, je potrebno tudi upoštevati, da se v ozadju dogajajo določene prilagoditve, določene stvari, za katere mi morda ne vemo. In tisto, kar Haniel ponuja kot rešitev, je intuicija. Kar pomeni uporabiti intuicijo za to, da res znotraj sebe tukaj začutite, a je stvar prava, a ni prava, a greste v pravo smer, ali ne greste v pravo smer. In intuicija je tisto, kjer je treba vzpostaviti zaupanje do sebe, do tega, kar čutite. In tukaj bi se navezala že na tista vprašanja, ki ste mi jih pošiljali. Veliko je bilo vprašanj, kaj naj naredim, kaj je moj naslednji korak. In vse to je nekako povezano s tem, da ne zaupate sebi, da ne zaupate svojim odločitvam. Da vas je strah, da se boste mogoče narobe odločili. Ampak če greste res v tisto stanje, da se povežete sami s sabo, da prosite za pomoč svojo intuicijo, boste dobili točno tisti pravi impuls. Ampak temu je treba slediti. Se pravi, velikokrat se zgodi, da dobite nek impuls, da dobite nekaj, potem pa vas je strah, kaj bo pa potem, ker je to nekaj, kar je v totalnem nasprotju s tem, kar običajno počnete. Intuicija nikoli ni logična. Tako da, če si boste to zapomnili, da intuicija ni logična, potem vam bo mogoče lažje slediti temu, kar pravi. In ni druge, kot da temu sledite, da greste čez svoje strahove. Če ne bo ta prava smer, jo še vedno lahko spremenite.
Zdaj pa bi rada odgovorila gospe Suzani, ki mi je pisala, da se je zgodil en čudovit čudež na področju ljubezni, ko se je v njenih zrelih letih pojavil en gospod iz preteklosti, ki je povedal, da jo pravzaprav že celo življenje nosi s seboj, razmišljal ne, in jo je celo dlje časa iskal. In zdaj sta končno vzpostavila kontakt in gospa Suzana sprašuje, ali naj nameni pozornost temu čudežu. Gospa Suzana, že sami ste povedali, da to je čudež, in če nam vesolje pošlje čudeže in jih ignoriramo, jih enostavno ne bo več poslalo. Tako da vsekakor bi vam priporočila in svetovala, da ja, namenite pozornost temu čudežu. Namreč vesolje vedno odgovori na naše želje, včasih z malo zamude. In takrat nam se zdi, da je vse že mimo, da zakaj ni bilo to takrat, zakaj ni bilo to prej. Ampak vesolje ima svoj način in tudi prej, ko smo govorili o tistih energijah, ki se prekrivajo, ni vedno vse usklajeno. In kadar ni usklajeno, včasih pridejo stvari z zamikom. Tako da, gospa Suzana, jaz vam želim, da ne ustavljate sebe, da vas ne ustavljajo vaši strahovi, pomisleki, dvomi in da si dovolite, da ta čudež stopi v vaše življenje. Tako da, pa sporočite mi, kaj se bo potem zgodilo. Se je tudi vam ostalim že zgodil kakšen čudež v življenju, tak, ki je prišel z malo zamikom? Napišite spodaj, če je na Facebooku ta video, če ga vidite, napišite spodaj v komentar, drugače na YouTubeu spodaj v komentar. Napišite kaj o svojih čudežih, o tem, kaj se vam je že zgodilo, zato da enostavno date vedeti tudi drugim, ki še čakajo na čudeže, da je možno. Vabim pa vas, da mi pošljete nova vprašanja, ki vas zanimajo, kaj bi želeli vprašati. Namreč, ko delam angelske navdihe, sem v povezavi z angeli in lahko zelo lepo te informacije predam naprej, zato da imate vi lepše življenje, bolj polno angelske energije. Se vidimo naslednji ponedeljek. Čau, čau!